Veš, kdo si? Mojzesu je jasno, da božje ljudstvo ne bo preživelo, če bo doživelo amnezijo identitete, izgubo spomina na lastno zgodovino. Hudič zavajajoče pogojuje Jezusovo identiteto z izpolnjevanjem njegove volje. Če bi mu Jezus ustregel, bi se izkazal kot hudičev sin. Za razliko od Adama se Jezus ne podredi Satanu. Saj ga je kot angela sam ustvaril in tako tudi ne greši zoper identiteto Božjega sina. Proti skušnjavam se brani s spominom na zapisano Božjo besedo, katere glavni avtor je itak kot navdihovalec on sam. Apostol Pavel zoper krizo identitete od vsakega kristjana zahteva dvoje. Resno poglabljanje v vstajenje Jezusa od mrtvih, ter javno širjenje te zgodovinske resnice, ki daje človeštvu povsem novo identiteto.